Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sedi resnice. Dan pred festivalom Lent, seveda lahko rečemo veselo, bo ponovno v našem mestu. Vse je bolj ali manj pripravljeno, no vsa ta leta, zdaj že 25, pa je še vedno eden in osnovni problem in ta je hrup in stanovalci. Kljub vsemu še vedno so pritožbe, že drugo leto sicer ni več toliko prireditev na samem Lentu, pa vendar je tu ta glavna promenada, kjer je seveda veliko hrupa in ta trenutek sem z enim od starejših parov, ki živi na Lentu in to sta gospod Dolfi in gospa Marjeta. Dobar dan. Dolfa. Pardon, ja, gospod Dolfa, torej že 25. leto pravite, bo hrupno. In to je tudi, bom rekel, srebrna obletnica tega, kaj jaz prosim, pa ne na dosti prosim, za najo dva. Dajte nama te dni rabo ali 10 dni. Opa ti je, najdalje Trogir. Zdaj ne, nisma tako počrečna, samo da se rešim do te muke. Jaz pa ne vem, kak sem tudi 25 let preživel. Ja, Dolfi, več ali manj si tak doli preživel ti, pri Brunčeku pa pri ostalih, pa naj imajo mladi. Mi dva se menimo, kam se siliš not. No, nekaj pač, 600, 700, največ 2 jurja, da bi nama potisnili, ali pa nekaj počitnice, jaz ne rabim nara, samo da se losam to. Jaz sem tudi hotel odat za cajt lenta, pa se nijamo kempa, da bi tudi cajčal neko, neki šotor ali pa kaj bi šla. Ja, šotor zihe nem hodla, svojim mehurom. Ko si se pa na izleku na toti hladni kamen naslanjala pred 40 leti, pa... Nisi imela mehura, ne? Pa pravim, naj imajo mladi! Šaj se, če se mi ja menimo, ti pravim. No, pa se ste verjetno z organizatorji vse skozi na zvezi. Ja, čujte, smo, zgodaj zjutraj nobenega ne dobiš. Pol od 10 do 12 se še da z njimi meniti, pol pa tudi vertik, ne? No, pol so pa tebi plačevali, doli pri šanku. Naj imajo mladi! Ja, pa drži, če se mi ja menimo, ti pravim, no. Zdi not kuhat nekaj, kaj boš naredila. No pa vseeno je, večina prireditev ni več na Lentu, ne samem. Ja no, to sem jaz tako že pred par leti rekel, ko so tudi trgo do tega telovaca naredili, da treba tja to potisniti. Zdaj so vse to dali tja, čute pa, to te kijevske pa to lahko tam po vogalih banke, pa tu SDK je nastavil, pa nemajo vse tam, pa še en oder kontra tuber do tih cajtnikih, kaj je bajta, pa je tak to to, pa ne boj na te, kaj tudi mluda me tak vseeno, ki so. Dobe najsti, tak noben ne ve, ki je bil. Ampak drugo leto pa spet napovedujejo glavni oder, tu pri vas, na Dravi dolje, ne? Edino pravilno, sem spada, naj imajo mladi. Ne, gobec drži, čuj, da te nem odprl. No, dajte, gospod Dolfa. Ja, no, mislim, če se mi ja menima. Oder na Dravi pa ne bo praliva škoda. Čude, to je narava, tu se ribe drstijo od nekde v totem zalivu. Že nemške belice se tu drstile. Eto, to je vibracija, to je pol... So čisi izmešani, z narodom vkup. Jaz letos glavnem protestno nem koraka doli naredil. Ne, ker vse pravim, te dni raba ne bi noben crkno, če bi meni dali, ne. Ja, koraka res ne boš naredil, ker ti ni več. Si pa v eno na balkonu pa dol zijaš. Pa težko dihaš. Težko diham, ker se doli prižigajo, to Indijo pod oknom. Ja, zakaj pa te daljno gled imaš? Za nadzor, da ne bo kdo zvojitro pišel, se smo v prvem nasropju. Pa pusti, naj imajo mladi! Ključ mi vrniti. Ja, hvala lepa, to je bila še ena resnica, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.